Jaz sem trofla. Ne. Ja, tu pa za Miha sem zostrila, ampak ti si že več ne. A ja, še je podelil, tam kakra je razkupal. Ni pa zagrno. Da si ti orosi oko. Videnje resnice. Kot zvonček spomladi lepo zacveti, tako se s človekom resnica rodi. Z njim raste, duha mu bistri, a ko je preraste, se ta spremeni. Naši? Iglo.